Živja družba, spet sem jaz. Tokrat bom spet govorila o materinstvu in sicer bom govorila tokrat o tem, kako je biti mamica osnovnošolke. Ali pa osnovnošolca, recimo. Jaz mislim, da imam glede na to, da pač imam invalidnost slepe oziroma slabovidne osebe, da je moja vloga kar precej kompleksna. Bom kar začela tam, kjer se meni zdi, da je na začetku. Se mi zdi, da je v bistvu ena zadeva je to, da je pač moja Lisa, da je hčerka slepe osebe. Popolnoma drugačna zadeva bi pa bila ta, da bi bila pa Lisa hčerka slepe osebe, ki se počuti žrtev. To bi bilo pa zame nedopustno. Ker ni prav nič ni kriva, da pač jaz ne vidim. In se mi ne bi zdelo tudi približno prav, da bi naložila tako breme. Kaj zdaj mislim s to zadevo? Otroci so radovedni, ker so majhni, recimo sošolčki njeni. In že itak sem tukaj drugačna, zaradi tega, kako izgledam, sem večja za 3 glave od povprečne mamice, pa svetlopolta. Mamice so tukaj, ne vem, kapučino barve ali pa bolj temne so. Že itak sem drugačna in izstopam, tudi ne govorim čisto 1000% pravilno špansko. Potem pa še pridem z mojo belo palico. In zagotovo otroci so jo vprašali, zakaj pa jaz to palico uporabljam. In je povedala, da pač ne vidim in da jaz to palico, da si pomagam, da lahko hodim. In je čisto drugačna zadeva, če jaz pridem z običajno samozavestjo, tako kot pridem ponjo. Ker če bi bila jaz tam vsaka civa miška, vsa prestrašena, če bi me bilo sram, da moram jaz to palico uporabljati, potem bi pa verjetno nagajali in bi imeli kakšne zoprne komentarje, si predstavljam. In ker jaz se čisto naravno in normalno obnašam, kot vse ostale mamice, jaz mislim, da ona nima nikakršnih težav s tem. Skratka, tega, da jaz pač ne vidim, si nisem sama zbrala. Lahko si pa zbiram to, ali bom jaz igrala vlogo žrtve ali ne. In če bi se mi bilo že težko zame osebno potruditi, mislim, da bi bilo pa prav, da bi se pa jaz za Liso potrudila, da pač živim kot normalna, vsak kot normalen človek. Pač s to situacijo, ne, tako kot eni imajo pa gastritis, eni pa slabo slišijo, eni so ločeni, eni so samski, eni so starši 16 otrok, ne vem, pač jaz pa pač ne vidim, ne. Ni nič manj od vseh ostalih. Skratka, na tak način jaz poskušam se počutiti enakovredno vsem ostalim, zaradi tega, da ne nalagam še dodatnega bremena Lisi. No, potem pa jaz grem peš ponjo v šolo. In potem, ko greva iz šole, se pred šolo usedeva in v beležki pogledava, če mora kaj iz papirnice prinesti, ker včasih ji pač naročijo, da mora kakšno zadevo kupiti. No, in to midve že kar na poti domov opraviva, zaradi tega, da pač prihraniva čas, da nama ni treba iti pol še enkrat ven. Pa tudi Diego, ko pride iz službe, pride relativno pozno, pa ga nočemo še njega okupirati, da bi šel po te zadeve, če lahko midve opraviva. No, potem pa greva peš domov. Prideva domov, ji postrežem kosilo, najprej jo prosim, da se preobleče iz uniforme, tukaj imajo uniforme, v obleke za doma. Ji postrežem kosilo, potem ji pa ponavadi dam od enih 15 minut do pol urce ji dam časa, da se igra, če se želi igrati, ali pa da risanke pogleda, ali pa kaj, pač da ima majčkeno pavze, ne, od šole, pa tudi če raven poje, tisto ni fino, takoj potem, ko človek poje, pa naloge ven privleči. Potem takoj zatem pa greva nalogo delati, ker zvečer pa zadnji moment to meni nikakor ni všeč. Ja, kako se zdaj s prvošolcem lotiš naloge? Lisa na srečo zelo v redu in tekoče bere že tukaj vrtec, 3. razred vrtca, ona samostojno bere, pač zdaj brez težav bere navodila. In potem glede na navodila, ki jih ima, jaz ji povem, ne, da jo prosim, da mi razloži, kako razume navodila, pa kako ima ona namen nalogo narediti, in potem mi povem: Lisa, jaz upam, da boš ti naredila nalogo tako, kot je treba, da se boš potrudila, da boš napisala lepe črke pa številke, pa če je kaj za narisati, da boš lepo narisala. Ker jaz ne bi želela, da bi, ko pride oči domov, pa da bo pogledal, pa ne bo v redu narejen, da bi pa ti morala še enkrat to narediti. In za zdaj niti enkrat ni še morala pač ponoviti naloge. In jaz si enostavno nadzorovati je ne morem, če kaj piše, jo prosim, zdaj, ko je še toliko majčkena, pač, ko je 1. razred, jo prosim, da črkuje, a ne, kako ona napiše, tudi kaj je velika začetnica, mi pove, preden napiše.
Predvsem pa poskušam ji vlivati pa dati vtis, da jaz zaupam, da vem, da je dobra učenka, da vem, da je sposobna nalogo lepo in prav narediti in pač ji prenašam ta moj vtis in mislim, da je celo ponosna in da se ji fino zdi, da pač jaz tako zaupam vanjo in da se ona potrudi in potem to nalogo naredi. Prav, čisto vedno, vsakič sprot jo naredi prav, brez napak. Zdaj, potem so pa še posebne situacije tukaj v Mehiki, ne vem, koliko se to v Sloveniji počne, ampak so določene priložnosti, kjer smo starši povabljeni. Recimo tukaj imajo vsak ponedeljek, je ena ceremonija, in sicer je to taka, da pač imajo eno eskolto, pismo, kako bi se to rekel, to je ena skupina otrok, najboljši otroci iz razreda, prinesejo mehiško zastavo na dvorišče in potem pojejo eno pesem o zastavi, pa pojejo himno, pa potem prisegajo zastavi, pa potem povedo pomembne datume iz tistega tedna, iz zgodovine, če se je kaj pomembnega zgodilo, potem pa včasih kaj zapojejo, včasih kaj zaplešejo, včasih kaj zrecitirajo. In to je recimo en teden imajo prvi razred, naslednji teden ima drugi razred, naslednji teden ima tretji razred, tako da pač vsake toliko časa tudi lisin razred pride na vrsto. No, in če bi človek tako samo zdravo pamet uporabljal, bi rekel, joj, zakaj bi pa šel jaz tja, zakaj bi pa šla jaz na to ceremonijo, saj tako ne bom nič videla. Pa ni čisto tako, ne, ker prvo, kar je to, da se jaz odločam, da grem tja, ima prednosti tudi zame, ne, jaz ja ne vidim, ja, ne, ampak jo pa lahko slišim. Jaz jo lahko poslušam, če je kaj takega, da ona sama reče, ne, takrat, ko cel razred himno poje, ne bom rekla, da njen glas ven slišim, ampak potem enkrat je bila ona, je vodila to ceremonijo in je bila kot ene vrste napovedovalka, sem jo odlično slišala. In potem eno tovarišico sem pa prosila, če bi jo lahko posnela, tako da je tudi kasneje Diego videl, pa mami, pa še kdo. Pač moraš biti kreativen, kako boš pristopil k takemu dogodku. In potem pač, ko se ta ceremonija zaključi, potem pa običajno dajo možnost otrokom, da pridejo objet starše, no takrat pa sem tam zanjo, da jo objavim, jo pa lahko popolnoma enakovredno objavim kot katerikoli starš in ji čestitam. In sigurno gre, ne vem, z veselim srčkom gre potem v razred in je v šoli tisti dan. Tukaj imajo tudi prireditve potem za decembra, za božično prireditev, spomladansko prireditev. Potem imajo pa zaključke, recimo lansko leto je imela zaključek vrtčevskega obdobja, tukaj je 3 leta so obvezna, da grejo v vrtec. No, in je imela zaključek in je imela potem eno prav slovesno oblekico in so najeli en salon, kjer so plesali in ja, takrat mi je pa bilo majčkeno težko, ja. Takrat, če bi nekdo rekel, le 5 minut ti vid podarim, bi pa prosila za takrat, ko je plesala, da bi videla njen obrazek, kako je žarel, ker vem, da je bila srečna, da je tudi s tistim sošolčkom, ki je všeč, lahko plesala. Pa en tak poseben slavnosten dogodek je bil. Ampak tukaj imam spet drugo vlogo, poleg tega, da imam, ne vem, da imam dober odnos do situacije, ne pač, ja, saj ne vidim, lahko pa drugače. Ne vem, lahko kaj povprašam koga, ki je zraven mene, za kakšen detajlček, ki ga ne vidim. Lahko se prepustim glasbi, poslušam, mislim, jaz lahko na drug način uživam te momente. In ni zdaj to nikakor ni trenutek, da bi jaz to svojo žalost pa razočaranje, pa ne vem, nemoč, pa še kaj izražala, ne. To je Lizin trenutek, to je Lizin moment, ki ga ona deli z očijem in z mano in ki je srečna in se druži s sošolcem in s tovarišicami, ni to moment, da bi pa jaz nanjo obesila pač vse te težke energije, ki bi jih lahko imela. In jih iskreno povedan, res jih niti nimam. Ne vem, če ste slučajno gledali enega od mojih prejšnjih videov, ki je bil Slepota in depresija. Tam sem omenila hvaležnost. In tudi tukaj jaz pač uporabljam hvaležnost. Res prisežem, da se jaz ne počutim tako slabo. Jaz sem hvaležna, si mislim, na žalost, veliko otrok mamic nima več, ali so pa mamice tisti trenutek v službah ali pa v bolnicah na kakšnih operacijah ali pa s takega ali drugačnega razloga ne morejo biti prisotne. No, jaz sem pa lahko prisotna in jo spremljam in slišam, vidim res ne, ampak vse ostalo sem v vseh ostalih smislih sem tam zanjo in namesto da jokam in stokam, pač ker ne vidim dobro,
moram jaz uživati moment, tako kot sem ga jaz sposobna, in tudi dovolj, da moja hči uživa v momentu, tako kot vsi ostali otroci, neobremenjeno. No, evo. Upam, da vam je bil video všeč, lahko nam podarite kakšen všeček, če je, delite s kakšno osebo, ki mislite, da bi jih zanimala, in se lahko tudi brezplačno naročite na naš kanal s klikom na kremšnito v zgornjem desnem kotu. Se vidimo tukaj naslednji četrtek, adijo!